Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V prvem delu oddaje bomo poročali o ligaških tekmovanjih, v drugem delu bomo z gostoma govorili o košarkarski rekreativni ligi Zasavje. Rokometašice Zagorja so več kot uspešno krenile v drugi del državnega prvenstva. Na gostovanju v Ljubljani so na Galevici uščipnile točko aktualnim državnim prvakinjam z izidom 23-23. O tem smo obširno poročali v prejšnji oddaji. Ob tem še omenimo, da so bili v Zagorju zaradi težav s poškodbami in boleznimi primorani tekmo 13. kroga z nasprotnicami iz Kopra preložiti na kasnejši datum. Rokometaši so v drugem delu sezone krenili s tekmami osmine finala pokalnega tekmovanja. V Šmartnem pri Litiji so gostili prvoligaško ekipo Kopra in izgubili 27-20. Končni izid pa ni pravi pokazatelj odnosa moči na parketu. Šmarčani so bili namreč večji del prvega polčasa boljši tekmec. Prednost so držali vse do 16-14, potem pa so jim pošle moči in gostje so le upravičili vlogo favorita in zmagali. Za domače, ki so nastopali brez poškodovanega kapetana Aleša Šmejca, je Tilen Strnjan dosegel 8 zadetkov, Jaka Avsec jih je dodal 5. Uspešnejši so bili Dolani, ki so izkoristili prednost domačega parketa in bolj zanesljivo, kot je sklepati iz končnega izida, premagali tekmeca iz Brežic. Za končnih 28-25 sta Gregor Klepej in Amal Ajdari dosegla po 7 golov. Ja, evo, že tretje zaporedno četrt finale. Pred lani se nam žal ni šlo, lani smo bili na Final Fouru, vsi vemo, kako je bilo. Upajmo, da bomo imeli srečo žrebom, pa da se letos spet vidimo tam, ker so 4 najboljše ekipe. Od parov četrtfinala praktično samo eden beligaški par. Vsi ostali pa... Ja, no, pokal je tako specifično tekmovanje. Zdaj z malo sreče se ti lahko naredi, da pride zelo delč, lahko pa zelo hiter zaključiš. Ne? Vse mi bomo počakali na sprotnika, pa se bomo pol pogovarjali, da imamo realne možnosti ali nimamo. Pravite, da je odločila vaša kvaliteta, pa ste zadovoljni z igro 4 dni praktično pred nadaljevanjem prvenstva? Vedeli smo, da so Brežice močna ekipa, ki mogoče boljši igra doma, kakor v gosteh, ampak vedeli smo tudi, da je danes prva takšna resna tekma v novem letu. Tako da Brežice me niso presenetile, mi pa pač nismo bili še na tistem nivoju, ki ga želimo, ampak za nas prihajajo prave tekme v bistvu zdaj od sobote naprej. S 5 zadetki se je na svoji prvi tekmi za novi klub izkazal tudi Klemen Brilej, ki po tekmi ni skrival zadovoljstva. Klemen Brilej, zadnji čas nepričakovana okrepitev Dolanov, zadovoljen s prvo igro? Ja, mislim, da je super bilo. Fajn smo igrali brambe, napade, vidim, da je klapa ta prava. Jaz sem zadovoljen čisto. Sevnica počasi, nažalost moramo reči, razpada. Ja, to je bilo tako za nas nepričakovano. Ne, mogoče upravo vedeli že celo sezono. Mi nismo, ne, pač zdaj prišli do tega, da je bilo rečeno, da bo razpadla ekipa članska. Zdaj pa pač menim, da bo nadaljevala tako. Samo brez igra, mislim, z mladinsko ekipo. No. Ampak praktično ste odšli vi, pa je odšel Brečko, ne zadnje Gorenjak. Ja, zdaj, se pravim, člani, ne, vsi, ko so bili starejši, ko mladinci, smo šli, ne, tako da zdaj so ostali praktično mladinci in ne vem, kaj bo. Ne. Vaše ambicije v vrstah kemičarjev? Ja, najviše, ne, prvo mesto pa prva liga. Naj se vam uresničijo želje. Hvala lepa. V uvodnem krogu nadaljevanja prvenstva sezone so bili vsi trije klubi, ki jih spremljamo, uspešni. Rokometaši Herz Šmartno so gostili Škofljico in po slabem prvem polčasu prepričljivo zmagali. Za končni izid 35-26 sta po 8 golov prispevala Tilen Strmljan in Jaka Avsec. Veliko več težav so na poti do novih točk imeli Dolani. Čeprav so imeli večji del tekme rezultatsko prednost, je zmagoviti zadetek za minimalno zmago v gosteh
Krčani dosegel Gregor Klepej. Končni izid je bil 31-30. Ob Klepeju, ki je dosegel 10 golov, se je izkazal še Klemen Brilej z 8 zadetki. Mi smo bili z našo kamero tudi v Trbovljah, kjer smo v Polaju spremljali tekme domačega Rudarja z neugodnimi tekmeci iz Gorne Radgone. Uvodne minute so obetale zanimivo srečanje, ki so ga na koncu na zadovoljstvo blizu 300 gledalcev 27-19 dobili gostitelji. Robi Habijan in Denis Ravkič sta bila najboljša strelca v domači ekipi. Prvi je dosegel 7, drugi pa 5 zadetkov. Izkazal se je tudi vratar Žiga Radulović s 14 obrambami. In kako je videl igro svojih varovancev trener Gregor Pesko? Za razliko od jesenskega štarta danes precej boljša igra in kar je najbolj pomembno, tudi rezultat. Ja, najbolj pomembno je sigurno rezultat. Ne. Kaj se igre tiče, že Radgo nismo odigrali tukaj slabe tekme, kako smo nekoncentrirani bili po zaključnih strelih. Mislim, da smo farili okoli 20-100% priložnosti. Danes smo nekaj od tega realizirali, še kar ni tudi tu. Še kar smo, mislim, da imeli preveč zgrešenih strelov, ampak smo z igro obram lahko naredili to razliko. Imate mlado ekipo in če je potem, kar smo videli danes, tudi rotacija je veliko. Ja, razne Robita Habijana, ki je moj mečken starejši, so vsi fanti stari tam od 17 do 22 let. In ja, rotacija, tako, odvisno od tekme. Nekatero tekmo zamenjam, pač dam šanso vsakem, tukaj, ki je šansa, naslednjo tekmo mogoče pa ne bo taka rotacija. Ne, ki bo gozi. Zdaj ste še dobili izkušenega igralca Nikolo Ranovskega. Ja, ukrepili smo se na pol sezone, vendar prestop še traja, tako da bo drug teden več znan, kako je z Nikolo. Štart je bil uspešen, v naslednjem krogu pa težko gostovanje v Cerkljah. Ja, pripravili se bomo tako na vsako tekmo, gremo tekmo po tekmo. Ja, Cerklje so neugodna ekipa, sploh doma, so čvrst, mečkem bolj izkušen. Tudi kakšni starejši igralci igra in jaz upam, da bolj bo tako kot doma in da bomo tudi zgolj prišli nazaj z dvem pikam. Hvala lepa. Hvala vam. Medtem pa se nemoteno nadaljuje tudi prvenstvo v drugi moški in ženski košarkarski ligi. V Trbovljah nimajo težav z obstankom v ligi. V Hrastniku pa jim že pošteno teče voda v grlo. Dekleta Feliksa Zasavje so v tem času odigrale 2 tekmi. V prvi doma, ki so jo mimo grede odigrale v Zagorski športni dvorani, so 54-42 premagale tekmice iz Cerknice. Natalija Merkulova je dosegla 18, Sara Jukić pa 16 točk. Sledilo je gostovanje v Rogaški Slatini, kjer so oslabljene Zasavke brez obolele Merise Davtović pričakovano ostale praznih rok. Domačinke so bile boljše in zmagale 84-63. Za ekipo Feliksa je 20 točk dosegla Špela Kosem, 16 pa jih je dodala Natalija Merkulova. Hrastničanom pa ne gre in ne gre. Za nemeček pa jim je še sreča obrnila hrbet. Po domači tekmi s tekmeci Sežane, ki so jo izgubili v končnici s 83-80, so na podoben način končali tudi na vse pomembno tekmo v Črnomlju. Zmagem z 99-96 so se veselili igralci Kolpe. Na obeh tekmah je bil najbolj učinkovit v hrastniški ekipi Dejan Dunović. Na prvi je dosegel 22, na drugi pa kar 29 točk. Žal mu sledita le še Gašper Ovnik in Tadej Tušek, kar pa je očitno premalo za uspešen razplet končnice prvenstva, v katero Hrastničani odhajajo vsega 3 zmagami in 11 porazi. V soboto, 30. januarja, je bilo v Sebenjah pri Tržiču na 27-metrski skakalnici državno prvenstvo v smučarskih skokih. Med dečki do 10 let je bil Anej Raspotnik drugi. Med leto starejšimi je bil Dominik Zupanec 9. Med deklicami je bila Katarina Pirnovar 8. Ekipno so bili v konkurenci do 11 let Zagorjani 5. 2 dni prej so potekala tekmovanja za regijski pokal Kokta. Kisoški skakalci tekmujejo v Štajersko, Koroško,
koroški regiji. Skakali so na skakalnicah v Vizorah pri Vojniku. Med Cicibani do 9 let na 15-metrski skakalnici je bil tretji Damjan Zupanec, 8. Lovro Percl Seručnik, 14. Anže Bantan, 19. Lik Lukmar, 20. Tej Logar in 21. Juri Zagorec. Na 28-metrski skakalnici med dečki do 10 let je zmagal Anej Raspotnik, med dečki do 11 let je bil Dominik Zupanec drugi, kakor tudi Katarina Pirnovar. Tinkara Mlekuš je bila šesta. Na 37-metrski skakalnici je med dečki do 12 let zmagal Loro Pajtl, med leto starejšimi dečki Matija Prosenc, šesti pa je bil Miha Lipovšek Ročnik. Med deklicami do 13 let je bila Lara Logar druga. Na pustno soboto je bilo v Kranju državno prvenstvo za dečke do 12 in 13 let, deklice do 13 let in ekipno do 13 let. Tekme so potekale na 40-metrski skakalnici. Med dečki do 12 let je bil Loro Pajetl četrti, 10. je bil Anej Raspodnik in 22. Dominik Zupanec. Med dečki do 13 let je Taras Tratnik postal državni prvak. Njegov uspeh je s tretjim mestom dopolnil Matija Prosen. Četrti pa je bil Miha Lipovšek Ročnik. Med deklicami do 13 let je bila Lara Logar tretja. Ekipa do 13 let pa je osvila naslov državnih prvakov. Skakali se Lovro, Miha, Matija in Taras. Ta uspeh je dopolnila še Katja Požun, ki je na zadnji tekmi svetovnega pokala dosegla 11. mesto, kar je njena letos najboljša uvrstitev. Na Cipru je od 5. do 7. februarja potekalo 43. evropsko prvenstvo za kadete, mladince in mlajše člane. Nastopilo je 943 karateistov iz 48 držav. Slovenijo je zastopalo 27 tekmovalcev v katah in športnih borbah. Med njimi tudi člani karate kluba Trbovlje, Urša in Barbara Haberl, Štefan Joksimovič in Blaž Hribošek. Kot reprezentančni trener je na Cipar odpotoval tudi glavni trener Miha Kovačič. Prvi dan je nastopila Urša, ki je začela svoje borbe zelo prepričljivo, saj v prvih treh borbah ni doživela poraza. V borbi za finale je po neodločenem rezultatu s turško tekmovalko izgubila po sodniški odločitvi. V repesažu se je za bronasto medaljo pomirila z rusko tekmovalko. Tudi ta dvoboj je izgubila šele po sodniški odločitvi ter tako osvojila 5. mesto. V soboto so nastopili še Barbara, Blaž in Stefan, ki so že v prvi borbi doživeli poraz. Blaž se je po porazu s kasnejšim finalistom uvrstil v repesaž, kjer je žal izgubil. Občinski odbor SDS Zagorje je o pomoči šahovskega kluba Zagorje in glavnega sodnika Marka Juriča v soboto organiziral prvi mednarodni turnir v počastitev slovenskega kulturnega praznika. V galeriji podjetja EVJ Elektroprom Kisovec se je zbralo 38 šahistov iz Hrvaške, Kazahstana in Slovenije. Šahiste je pozdravil Janez Vidmar, lastnik podjetja EVJ Elektroprom in predsednik lokalnega odbora SDS. Idejni oče turnirja je občinski svetnik iz stranke SDS Bojan Simončič. Organizatorji so poskrbeli za nekaj denarnih in praktičnih nagrad. Slednjo je prijela tudi najmlajša udeleženka turnirja Lucy Brinovec. Najstarejši udeleženec turnirja pa je bil Nebojša Milinković. Sicer pa si je glavno nagrado in prvo mesto prišahiral Hrvat Zdenko Jušić, ki je na turnirju igral za Zagorski klub. Zanje igra tudi v državni ligi. Drugi je bil Hrvat Branko Rugel in tretji Slovenec Dušan Čepon. Četrti je bil Evald Ule, peti pa Marjan Črepan. Po besedah Bojana Simončiča naj bi turnir postal tradicionalni, saj je že prvi postregal z odličnimi šahisti. Zasavski predstavniki v kegljaških ligah so v tekmah 12. in 13. kroga dosegli naslednje izide. Najprej tekme 12. kroga. Prva A liga moški, Enemon Hrastnik, Brest Cerknice 7-1. Litija Konstruktor Maribor 3-5. Prva B liga moški, Rudar Trbovlje, Bela krajina 6-2. Prva B liga ženske, Gradec Litija 2-6, Dormeo Zagorje Trebnje 1-7. Še druga liga vzhod moški, Litija Hrastnik 6-2.
Še 13. krog, prva A liga moški, Ljubelj Tržič, Enemon Hrastnik 6-2, Kalcit Kamnik Litija 8-0, prva B liga moški, Hidro Medvode, Rudar Trbovlje 4-4, prva B liga ženske Litija Radenska Radenci 7-1, Ceršak Šentilj Dormejo Zagorje 8-0. Zagorjanke so odpotovale na tekmo samo s 3 igralkami in zato tekmo izgubile brez boja. Še druga liga vzhod moški, Hrastnik, Devesta Maribor 6-2, Korotan Prevalje, Litija 2-6. Sledi pregled 10. kroga zimske veteranske lige, v kateri nastopajo ekipe iz Zasavja. Tim Hrastnik, Šentlambert 1-0, Športno društvo Mlinše, Športno društvo Praproče 1-3, Škoti Bekselbar Udarnik 4-0, Džeri ZGD, Luka Bar Polje 0-0, ter Zasavc Picerija Kukuca 0-6 in odpisani Muhi 1-1. V vodstvu je še vedno ekipa Džeri, ZGD, drugi so Škotje, tretji pa Prapreče. To je v prvem delu vse. Sledi še drugi del športne oddaje. O, ko pa nosiš v vrečki? Ni da ni. V Evo centru se vse dobi. Evo, spet smo nazaj, tako kot smo dejali na začetku oddaje, da bomo govorili o Zasavski rekreativni košarkarski ligi. Se bo to zdaj zgodilo. Z nami v studiju sta dva aktivna igralca, pa med njima eden, ne, ki je organizator lige, in sicer Anže Medvešek. Živjo. Zdravo, zdravo. Bili smo v studiu, ko smo nekako napovedovali to ligo, ne? Zdaj gre... Sam še sam zametki tega, ne? Zdaj gre proti zaključku, ne? Zdaj je v bistvu konč rednega dela, prehajamo počas v končnico, bomo več kasneje. Bomo potem, ja. Okay. Z nami v studiu pa je tudi Aljaž Jerin, član naše ekipe, ekipe ETV Žujo. Zdravo. Ja. Pa bova dala najprej besedo, bom dal najprej besedo tebi, Anže. Takrat, ko smo se v tem studiu srečali, preden se je sploh začelo, ne vem, smo govorili, da bo zelo lepo, če bo tam 8-10 ekip, prijavilo se je 9 ekip. Čisto vse iz vseh zasavskih krajev. Ne? Ja, plus še širše, ne? Laško, ja, in Ilinska Toplica. Ne? Ja, zelo smo veseli, da se je tako naredili, kot se je. Takrat res smo se pogovarjali o nekem zametku te lige. Imeli smo dvorano rezervirano in to je bilo to takrat. Ne. Nič ni bilo še ekipe, recimo, so bile neki, ampak jih je še veliko odpovedali, nazaj prišli, ne, spet odpovedali. Tako da. Je pa razveseljivo tiste ekipe, ki so se pa prijavile. Ne. Koliko sem sam spremljal, dobro, se je zgodilo, kdaj, da je katera ekipa prišla s 6-7 igralci, ampak ponavadi je bilo vedno veliko tudi tam. Še za eno ekipo na rezervni klopi. To sam nekaj dokazuje, ne, da je veliko ljudi oziroma igralcev željnih bilo tekmovalne košarke, ne, na tem področju, recimo, tej regiji, kar smo jim omogočili, jaz sem zaradi tega oziroma celo športno društvo KNAP, organizacijski odbor košarkarske rekreativne lige Zasavje, smo zelo veseli, da je prišli do tega, da smo lahko to omogočili. Pa je bilo treba se tudi ustanoviti kot društvo? Seveda, se pravim, takrat, ko smo bili tle, še ni bilo nič tega. Pa smo se, mislim, da je bilo en teden po tistem, smo se ustanovili, formirali športno društvo KNAPI, ki zdaj funkcionira v bistvu že od lanskega avgusta. Zelo uspešno. Ti si predsednik, ne? Ja, jaz sem predsednik. Glede na to, da smo začeli v bistvu z nič sredstvi, ne? Z nič evri. Moram reči, da smo kar... V redu, no. Zadevo spalali. Treba je pa bilo, ne, v vsem tem času, odkar je liga potekala, ne, plačati nekaj dvorano, potem tudi sodnike. Ne. To je bilo tudi verjetno tista želja, če že bo liga, da so tudi pravi sodniki. Ja, seveda, brez tega ni. Ne.
brez sodnikov, brez pomožnih sodnikov, oziroma zapisnikarjev, časomerilcev, se ne moreš iti na resne tekme, in ker bi bilo to pal tako en čez drugega in je brez jeze. Lahko zapravimo, pa gremo domov. Če se ne motim, že si ti na svojo prvo tekmo pa svojo ekipo kar nekaj časa čakal, ne? Ja, ja. Ker je bil takšen razpored. Razpored je bil tak, no, tudi bom rekel, tako mal prilagojen temu v bistvu, da speljamo tist prvi krok nekak, če prije do kakršnih kol, bom rekel, napak ali pa, ne vem, pomankljivosti, da bi točno vedel, oziroma, da je tam eden, ko ve, ko narediti, ne, kako zadeva splat do konca, ne, tako da. In ko zdaj pogledaš nazaj, ko pogledaš na vse, na samo organizacijo, tudi na samo kvaliteto prijavljenih košarkarjev, pa tudi na samo kvaliteto tekem, kaj lahko rečeš? Ja, da sem srečen, no. Prvo kot prvo, naš cilj je bil izpolnjen. Se pravi, mi smo združili 150 ljudi, ko se rekreativno, oziroma nekjer tudi bom rekel, profesionalno, ne, ukvarja, profesionalno, amatersko recimo, ukvarja s košarko. Vzdigli smo malo praha, bom rekel, kar se tiče tega, na teh košarkarskih policih v Zasavju. Kar nekaj lek ni bilo, ne? Ja, ne, se tu je, ne, in tle se vidi, da so ljudje pogrešali, zdaj pa, da vidiš igralce, ko so igrali, ne vem, pred 10 letom še redno košarko, recimo tedensko, petkrat tedensko igrali, ne vem, drugo, prvo ligo tudi, ne, da pridejo zdaj igrati našo rekreativno ligo, to je prečudovito. No. Ja, res je lepo. Kako si pa ti, recimo, dojemal to ligo? Glede na to, da si čisto aktivni košarkar še, sicer zdaj igraš za Litijske mladince, si pa registriran tudi pri člani, ja, pri Zagorju, ampak več igraš v Litiji, ne? Ja, mladince. Kako si ti gledal na to ligo? Liga je res je super organizirana. Pač enak nivo je, kukar mladinske tekme, članske tekme, pač organiziranost, pa to res super. Dva sodnika sta, kukar sta na članskih mladinskih tekmah. Časomerilci, kukar je že rekel, statistika se isto šteje, isto, kukar res je. Termin je super. Tudi dvorana, ne? Tudi dvorana je odlična, zdaj so jo prenovili, ne? Res, super liga, jaz red to igram. Kako si pa znašal svojo ekipo zadovoljen? Zdaj v naši ekipi je kar polovica košarkarjev, če ne še kaj več, ki igrate aktivno košarko, ne? Mi bi bili zelo ubogi, ne? Če bi bili brez vas, ne? Smo, v redu smo, mislim, se smo, šest smo, ne? Peti smo. 4 zmage, 4 poraza. Tole zmagamo, zdaj še 2. Prijemo do finala. Bomo videli. Kako si pa svojo igro zadovoljen? Ja, od začetka tako, no. Nisem, niti v prvi nisem bil tako, nič pik, 2 pike. Sam dobro, zdaj sem pa prišel med v formo nazaj, pač sem strelc tudi. Ja, tudi med strelci si na 14. mestu, ne, 8,8 točke na tekmo. Ja. Kar lepo, ne? To je pohvala vredno, ne? Anže, zdaj tebe ne vidim, ne, ja, strelci. Čeprav kakšno tekmo je bilo čez 10 krepko. Včasih se mi malo trga, ne, pa drugo, pa nula, pa se več popreče, pa... ja. Ne? Je pa, ne, naš košarkar, Edin Jasenčič, Edo, trenutno z 19,3 točke prvi strelec lige, ne? Kaj to pomeni, da vsi zanj igramo? Ja, dober, sam daš mu žogo, pa sem umekn. Ne, sami se je tudi prvi strelec 4. lige, tako da je res kvaliteten igralec. Je kvaliteten, tako pod košem lahko igra, ne, kot ja. Malce dlje, ne? Šutka tudi. Dober. Izkušnje tudi, ne? Izkušen tudi, jo, več let že tako igra. Mi smo se pred začetkom dogovarjali tudi z Dušanom Hautmanom, da bi za nas igral, ne? Žal, ne, bi odpovedal, ampak to bi pa bil magnet. Ja, jaz pravim tako, ne, večja zvezda, ne, Kodule v Sloveniji, ne, včasih ta boljša Olimpija takrat recimo, ne, Dule je bil takrat ime, ne, da bi prišel on zdaj igrati tlele našo košarko, skoraj kreativno ligo za svoje, je to... To bi pa bilo, ne? Nepojemljivo bi bilo to, ne. Ja.
Še ene par takih imen, ne? Ko bi lahko recimo dobro poskrbeli za, za samo promocijo lige, tudi seveda. Ne? Se kakši pa so, recimo, cilji? Zdaj, jaz, ko sam prihajam, recimo, zdaj v zadnjih letih iz malega nogometa, ne? Pri malem nogometu v te zasavske ligi ni nobeno vire, da igrajo tudi prvoligaška imena nogometna, ne? Uh-huh. Iz velikega nogometa ali pa iz malega nogometa. Tu je pa nekako pri košarki, saj v tej rekreativni ligi, bilo dogovorjeno tretja pa četrta liga, ne? Zagorjani ste v četrti, v tretji zdaj pač trenutno ni nobene ekipe v Zasavju, bi nekako še lahko igrali, druga pa prva pa ne. Bo tako tudi v naslednji sezoni? Ja, po vsej verjetnosti bo tudi tako, se bram, mogoče bomo celo še malo sprot pravila prikrojili. Normalno je, da je treba ohraniti ta nivo rekreativnosti, ne? Pač razlike med igralci bi bile pol recimo prevelike in tudi med samim ekipam, ne, ker bi se lahko formirali. Je pa seveda tu fajn za samo promocijo lige, ne, da bi pa, pač dobili mogoče kak večji mir in s tem si tudi malo boljš glas, oziroma ne vem, malo deli bi širili naš glas, ne, recimo. Uh-huh. Tudi je še odprto, ampak ja, ja, zdaj v tem trenutku bo tretja, četrta liga. Tu se bomo po let pogovarjala. Tako, ja. Zdaj vidim že, ne, da so načrti že za naprej. Absolutno, absolutno. To je zdaj bila krstna sezona. Načrti so za naprej veliki, bom rekel. Bom rekel, ne vem, od multimedijsko ligo podkrepiti recimo zadeve. Uh-huh. Pridobiti večje število ekip, mogoče tudi selitev nekako v kako drugo občino, ne govorim zdaj celotno ligo, ampak mogoče del lige, če bi bilo, ne vem, zgotovljeno določeno število ekip, da bi se naredilo dve... Recimo 16, ne? Ja, recimo 16 se naredijo dve konference, recimo, in te zadeve, no, tako, opcij je dost, ne. Zdaj, vse je odvisno od števila prijav, ker se tiče pač igralnih teh, oziroma tekem, ne, za ostalo bomo pa že organizatorji poskrbeli tako, da bo zadeva še naprej na nivoji oziroma še boljši. Razveseljivo je pa recimo tudi to, ne, da nekako vsem je bilo zagotovljenih 8 tekem, ne, ja, razen DTV, ne, Partizan Rimske Toplice, ki so že po prvem delu izpadli kot deveti. Ja, oni so izpadli, ker so bili pa zadnji. Mislim, zdaj, da so bili celo brez zmage, če se ne motim. Brez zmage, ja, tako. In pač ne potujejo v končnico, Stale ekipe se bojo pa razvrstile naprej. Samimi zmagami, ne, sta pa, je pa v vodstvu, ne, Čudežna dežela. Čudežna dežela, ja. So tudi glavni favoriti za, ja, naslov prvakov. Po do zdaj videnem bi rekel, da lahko, ne, da so. Bom rekel, kaj vem, malo je tudi odvisen to od dnevne forme, ne. So pa recimo 3-4 top ekipe, ko bi bile pripravljene to osvojiti tudi, ne. Ti si bil velikokrat tudi pri zapisnikarski mizi, pa verjetno tudi tisti, ne, ki so mu sporočali tudi kakšne predloge ali pa kakšne pritožbe. Kako je bilo s tem strani ekip? Ja, tako je, ne, ker je bilo pripomb oziroma pritožb, je bilo nekaj čez sodnike, ampak smo tu pred prvi krok rešili, tako da zadeva zdaj klapa tako, ko mora. Bile so tudi neke zadeve glede igralne žoge. Težko zagotovimo v bistvu z takimi sredstvi, ko jih imamo, neki, bom rekel zdaj, nek kvazi profesionalni nivo, bom rekel, ne, ali pa vrhunski nivo, žoga je lahko šta pač tuk pa tuk pa tuk. In zadeve so mogli sprejeti tako, kako so. No. Je le krstna sezona in pač ne moramo, ne vsega naenkrat. Ti si odigral bolj kot ne vse tekme? Ja, vse do zdaj. Verjetno potem tudi poznaš nasprotnike, ne, oziroma vse druge ekipe. In če gremo zdaj, že jutri, ne, se bodo igrale prve tekme. In sicer veterani Zlatoroga Laško bodo igrali z našo ekipo ob 19. uri v telovadnici osnovne šole Trbole. Kaj pričakuješ? To ekipo poznaš? Ja, mi smo proti tem smo že zgbili v rednem delu. Kaj, torej še enkrat? Ne, takrat nas je bilo nekaj dosti igralcev, nas je manjkalo nam. Po moje lahko jih premagamo, sam so pa tudi ti so kvalitetna, tudi zelo izkušena ekipa so.
Naprej gre, katera ekipa? Ja, ETV. ETV, v redu. Potem druga tekma, Barbari, Tiferi, Laško. Ja, Barbari imajo samo en poraz proti Čudežni deželi, tako da pomaja Barbari. In samo še računati, da je bila po rednem delu zelo težka tekma tale. Ne? Aha. Med Barbari pa Tiferi je bilo, mislim, da je bilo samo točko razlike, da so Barbari zmagali. In kakšen tako da ta tekma bo zelo zanimiva. Jaz bi rekel, da je to le derbi četrt finala. No? In kako je potem naprej? Kdo misliš, da bo na prvi tekmi zmagal? Na poved? Prva tekma... Na jaz... ETV si zdaj. Ja, na ETV. Ja, jaz dam na ETV. No? Čeprav kot organizator moram biti malo nepristranski. Ne? Ja, ampak to je pač ampak na poved. Ampak smo na ETV in ne ja, tam ETV. Tako, ne? Torej ETV naprej, ja, ja. Pol finale pa... Se pravi, drugi četrt finale, Barbari, Tiferi bi dal pa na Barbare, no. To se pravi, ETV pa Barbari za finale ja. Potem. Ja, za pol finale, ja. Za pol finale, ja. Ja, tako, ja. No, potem je pa še naslednji teden, ne? Ja. Je pa spet ob 19. pa 20.30, a zdaj se pa igra že drugače. Se pravi, ja, zdaj igramo pa v bistvu dve tekme na termin, prej so se igrale tri tekme. Ko smo ta igra, se pravi, cajt je tjeko, ne? Zdaj igramo pa... Razen zadnje dve minuti. Zadnje dve minuti, zadnje četrtine seca čas ustavlja. Zdaj pa? Zdaj igramo pa, zdaj se pa prekinitve čas ustavlja. Vsa ostala pravila ostane ista, se pravi, dolžine, ne vem, time-outa med četrtinam, med polčasem, recimo, čez time-out, vse ostane isto. Samo sprememba je samo to, da se čas ustavlja. Še bolj moramo biti vsi pripravljeni, ne? Še več je gradnega ja, recimo, časa. No, ja, ja, mal bolj bo treba. Ne, se. Tako, ja, je kar naporno za tiste, ne, ki ne igrajo košarko, ja, je včasih že minuta šprinta. Tudi za nas, ko jo redno igramo, ja. Je tudi kar naporno. Ne, to. Sploh, če največ igraš na en koš, ne? Ja. Tist poleti zunaj. Ne? Polet, ja. Ja. No, potem pa vulkanizarstvo, Šketako pa tvoja ekipa, še da knapi, zdaj boš pristranski, ne? Ja, nič ne bom pristranski, jaz bom kar odločen, ne? Ja? Zmagati moramo, ne? Zmagati moramo, ne? Nikaj. Pokazali smo, recimo, da znamo igrati, no, tudi, če treba. In... Potem imamo pa še Čudežna dežela, Šajspoh, Rangers. Ja, tle bi se kot Čudežna dežela nesporen favorit. Šajspohi so grejo z vlastnega mesta, tudi številčno jih je, bom rekel, zmeri tem, 5-6 glihkomi, da se nabijale recimo, tako da... Torej, knapi pa Čudežna dežela naprej, ne? Ja, rečemo, no. Tu smo pa rekli ETV in Barbari, to smo mi rekli, ne? Ja, ja, ja. Ti se strinjaš s tem, ali imaš tu drugem igralnem dnevu, kaj je drugačna mnenja? Čudežna dežela, ja, tako kot že rekel, je favorit. Za knapi pa Šketako so pa, ja, zelo, tako, izenačen, sam po mojem, vsem se knapi, ja. Vsem se knapi. Ne jim bo, ne? Ja. So organizatori, ne? Kaj, imate kaj zmenjeno sodniki? Ne, neč nima zmenjeno. Ni, ne? To je vse še... nepristransko. Vse se vidi, ne, na terenu, ja, pa ja, delaš. Veš, tako da... no, potem pa finale. Ja. Kdaj se pa finale igra? Finale se igra pa 12. marca. To je bo potem obodna soboto. Se pravi, začnemo ob 17. uri s tekmo za tretje mesto. Pa pol ob 19. bo pa finale, no. Pol po finali bomo pa kak after imeli, ne? After party. Pričakuješ tako finale? Ja, jaz pričakujem finale, ne vem, sploh si ne upal napovedati. Težko, ne? Ker je zelo, ne? Po Facebooku že krožijo napovedi. Ja, danes so bile nekaj napovedi, ja, da bo ETV prvak, ne? Pa tako ja? Naprej, ja, ja. Sam je pol tiske dal gor, je zelo hitro zbrisu, mende, tako da... Je, da bi bilo verjetno veliko sporočil, ne? Ja, ne vem, lej, se pravim. Ja. Bo zanimivo, ne? Ti imaš kakšne napovedi? Čudežna dežela, verjetno, ja, ali ne? Ali ETV, ali pa Čudežna dežela, ko je dosti svoj igralcu, pač isto, prezagorijo jih. Aha. Tako da bi jim prvošil tudi. Še malo lokalni derbi potem. Ja, ja. No, da bi le bilo tako, ne? Je kaj poskrbljeno za prvo mesto, drugo mesto, tretje mesto, kako je s tem? Ja, seveda, zdaj smo na ETV, ne? Ja. Bi se pač red zahvalil na mesto Igori našem, ne, da je zrihto... Ja. Neki nagrad, ne? Neki nagrad zrihto, ja. Ampak to za strelce, ne? Za strelce, ja. Prvi, drugi, tretji. Prvi, drugi, tretji strelc bojo dobili vsak lepo knjižno nagrado. Neki praktičnih. Neki praktičnih, zdrav, ne? Neke masažice pa tako na te predizdeva. S tem, da prvi strelc bo dobil normalno še en kelih zdrav, ne, en pokalček.
z prvake lige, ne, smo si pa nekako zastavili cilj, da bi dali pač en pokal malo več. Neki smo tudi dogovarjani z enimi donatorji, da bi, oziroma sponzori, da bi neke praktične nagradice zagotovil pač za vsakega igralca posamezno. Plus red bi jim še dal delati vsakem igralcu svojo majčko. No. Z napisom prvak KRLZ. Te majčke si pa tudi priskrbel za čisto vse člane, ja, posameznih, ja, ekip. Ne? Tako majco je dubil vsak igralc. Mislim, da drugo, tretjo tekmo, ne? Tako nekako. Hmalo. Čisto odvisen, s kjero tekmo so začeli. Tako, ja. Tako, ja, no. Vsak igralc je dubil to majco, pač kot zahvalo, bom rekel, za sodelovanje v ligi. Tako da tudi treba malo poskrbeti tudi za te zadeve. Ja, pa pijača je bila tudi poskrbljena. Ja, vsako tekmo je, no, je na klub poskrbljena. Voda, ne? Voda, ja, razumem, ja, normalno. Ja. Poskrbimo za to, da je pač malo svežitve na klub, ker se mi zdi edina lepa gesta. Ne? Se, moš malo poskrbiti, moš nekaj dati nazaj. Ne? Pač. Zdaj, če že ne bomo prvi, ne? V ligi, pa zgleda, da bo Edin Jesenčič, Edo, naš igralec, prvi strelec, zdaj 19,3 ima, ne? Zdaj eno, dve ali tri tekme, še ne. Tomaš Blagotinšek, Zlatorog Laško, ima pa 17,3, ampak tudi te dva, ne, sta nekako favorita, ker potem tretje mesto je pa že 13,3, je pa že prevelika razlika. Tle bo po moje še kar lepa borba. Bo še? Na konc. Za Jasata vemo vsi, ne, da zna odigrati ta svoje. Ne. Blagotinšek je pa od veteranov Zlatoroga igralc. Ne, je, pa tudi, ne? Je pa tudi rutiner. Ne. Zna pa tudi odigrati in pod košem in v dozuni. Tako da... Ampak če Edo na te tekmi, ne, med sebojna tekma bo, mimo grede, ja, ja. Če da tistih 20 košov, ja, potem jih mora Tomaš Blagotinšek dati 40, ne? Da se to procenti spremenijo, ja. Zliha. Ne? Pa tudi potem naslednjo, če se oni vrstijo. Tako da, vidim, ne, da je tudi to statistika res na mestu. Ne? Ja, tle se moram dati velik delež našem soorganizatorju oziroma člani našega društva Mihatu Cestniku. On ima to vse pošlihta na te zadeve. S tem, da za drugo leto pripravljamo, pa v bistvu zdaj se bo že v končnic probavil en program, ko ga so ga uporabljali te prvič, se pravi elektronski program, ne, na računalniku, ko so ga uporabljali te prvič na Evropskem prvenstvu v Sloveniji. In bomo že tam, v bistvu tam se bodo pa še dodatna statistika, se pravi skoki in te podaje in te zadeve, tako da bi rad še po tej plati tudi malo, ne, zadevo. Izgubljene žoge, da si, ja, še sketno statistik. Tudi tle moramo, ne, malo, ja, zadevo pozdigent. In je pa še v probni fazi, no, tako da zdaj, če bomo pač karkoli objavili na teli. Potem naši, za besedo držijo. Ja, da... ne smemo preveč, ne, zdaj, ja, ja, za besedo držati, ne, točno. Preveč, če daš človeku roko, pa ti, ja, ja, ramo spoli, ne. Tako nekako, ja. Gremo še malce za gorski košarki. Vsi smo veseli, da zdaj lahko spet gledamo člansko ekipo v Zagorju, četrto ligo. Kar dobro vam gre, ne? Ja. Kako pa ti gledaš na to ligo? Je to kar tako liga ali je kar kvalitetna liga? Super organizirana liga. Tudi močna konkurenca. Zelo velika izenačenost ekip. Recimo, prvi lahko razgubijo s šestimi, sedmimi in se je tudi večkrat to pokazalo do zdaj. Mi, ko smo bili na začetki, smo imeli slab začetek, smo premagali druge uvrščene, tretje uvrščene. Krati to doma, krati pa oni premagajo nas na njihovem domačem igrišču. Je dovolj igralcev v Zagorju? Zaenkrat nas je, meni se zdi, 14, tako da dva izpadeta vsako od peč vsaki tekem, tako da nas je kar dovolj. Tudi lahko so potem kvalitetni treningi, jih tudi dovolj hodi na treninge? Treninge imamo trikrat na teden. Smo kar večinska udeležba, je kar, jaz so kar dobri. Kake srede, mogoče, ko je kak termin, ko je prezgodaj za kake, ko ima še drug šiht ali pa kaj. Pa je mogoče malo manj, ampak vse nas je pondeljk, petk nas je
12 na treningu, tako da si je lahko kvalitetno trening. Ja. Igrati, ne? Si se ogledal kakšno tekmo njihova? Ja, mislim, da sem bil skoraj na vseh, no, letos. Ja, verjetno si vesel, ne, da se... Ja, jaz sem, kar se tega tiče, je ena, ne, to, da se ta košarka vrača. Ja, Pavleto, ne? Pavleto in ekipi. Bom rekel tako, ne, Pobi igrajo včasih malo hladno mrzlo, ne, ampak večinoma pa kar pokažejo dobro borbo, da pustijo srce, sploh v brambi, se mi dopada igra. Tako da, se pa vidi, da imajo tri trbovce zrav. Ne. Se vidi, ne? Ja. Ne, brez tega ne gre. Brez ne? Tega ne šlo. Ja. Kako pa gledaš na kar precej slabe rezultate hrastniške ekipe? Res, da je to druga liga, ne? Zaštartali so v bistvu kar ambiciozno. Ne? Zdaj pač trudijo se fantje, se jim ne moramo zamiriti. Ne? Sam, ne vem. Se tam se potem še igra končnica tudi za izpad, ne? Tudi, ja. Tudi bojo, mislim, da bojo. Mislim, ja, da je. So zadnji, ne? Ja. Tako da, ne. Jaz želim fantom vso srečo, pač, ker poznam tudi dosti teh poboj in vem, da jim ni vse, ne? Ja, sicer bojo po tretji ligi in bojo lahko igrali. Ja, bomo imeli pa derbi, ne? Pojš, pa ja. Ja. Tega tudi malo pogrešamo, ne? Ja. No, samo v fuzbali, da bo šel košak derbi. Tako, ja. Kaj pa ti, kako gledaš na zagorsko oziroma hrastniško košarko? Ja, veliko teh igralcev, ki je zdaj v Hrastniku, je bilo prejšnjo sezono še uleti pri članih. Tako da jih dosti tudi tako poznam. Pa škoda je to, ja, ker je dosti kvalitetnih igralcev, pa da jim... Ne gre nekako. Ne gre tako, ja. Uh-huh. Kako pa je uleti? Članska košarka. Ja, igrajo tretjo ligo, so kar uspešen, tudi jaz pač, ko hodim na treninge, kaj treniramo mladinci, imamo treninge s člani. So močna ekipa v tretji ligi. Uh-huh. Bodo napredovali? To ne vem, če. Izpadli pa ne bodo, ampak ne? Ampak imajo pa večino ima mlade igralce, s katerimi res se da napredovati, ko zelo se še mladi in veliko se da še narediti. Ki vzgaja Džemo i Biši še kar, ne? Ja. Ja, je še vedno. Lahko rečemo, že kar ga poznaš, inventar litijskega kluba, ne? Je kar ena par pravih igralcev tudi naprej spravo, ne? Od bratov Pušič, Špana, pa še koga, ne? Tako da, pa še prej, ne? Pa še prej obrčkali, pa tako naprej. Ampak občina tudi nima denarja in to se pa potem pozna tudi... Tako posod, ne? Posod, ne? Vse smo imeli... Na žalost je tako. Prvo ligo, ne? Pa ni več. Posod je bila prva, ne? Ja, tudi, ja. Mogoče še bo kdaj, ne? Upajmo, držimo pesti. Čisto na koncu daje smo še, sledi še nagradno žrebanje. In sicer v prejšnji oddaji smo vas vprašali, oziroma dve oddaji nazaj, tole. Spletna trgovina Lopari.si, ki z nami že nekaj časa sodeluje, ima že nekaj časa poslovne prostore, trgovino v eni izmed zasavskih občin, po kateri smo vas vprašali to v Trbovljah. Ne? Nekaj časa so kar preko spleta lahko naročili, zdaj še vedno tudi, ampak lahko si prideš pa tudi ogledati in marsikaj kupiti. Kar bogat izbor športnih rekvizitov imajo, nekaj jih tudi mi podarimo, enega bomo tudi danes. Prvi žrebani premje bon za pedikuro v kozmetičnem salonu Petra iz Lake, pa prosim ti za prvega. Vidimo, če je pravilni odgovor. Ja, še naslov, trg Franca Fakina 2, ba je, to drži, ne, Trbovlje. Franc Lekše, Prešernova 47, 1410 za Gorje. Tole je prva nagrada. Boš ti, Aljaš, žrebal drugo. Drugi žrebani pa prejme Flash Rollerje, ki jih poklanja prav trgovina Lopari.si. Drnošek Franc, Trbovlje, ja, Prešernova ulica 37, Zagorje. Evo. Zdaj ne vem, če smo prvi žrebanega pokazali. Mislim, da ne, bomo pa še zdaj pokazali. Evo, takole. Evo, torej to je druga nagrada. Potem imamo pa še tretjo nagrado. Tretji žrebani pa prejme bon za pico v pizzeriji Dimnik Trbovlje in z Goščenko France. Prosim. Narodna zabavna glasba, poslušata to kaj? O, seveda. Seveda, ti pa ne, ne? Tudi, tako, tudi, ne? Sabina Zajec, trg Franca Kozarja, 16B, 1420
hrast, od 30 hrastnik, seveda odgovor je pa pravilen. Srodnica, ne? Ja. Ja, nikaj, ne? Evo. Bo je rekli, da je korupcija, pa ni. Ja. Pa ni, ne? Pa ni, ne? Pa ni. Pa mimo grede, tudi priče. Moja, ne, sorodnica, no, ja, tako. Zdaj gremo pa k novemu vprašanju. Mislim, da ne bo težko. Kdo je organizator košarkarske rekreativne lige za Zasavje? Zdaj smo že en parkrat povedali, ne? Neki v zvezi z našimi rudarji. Še enkrat ne bomo, ne? Ja. Ja. Najdete vse na Facebooku, pa tudi še kje drugje, ne? Pa mi redno poročamo o tem. Prvi žrebani prejme darilni bon za celodnevno kopanje za dve osebi v rinskih termah. Drugi žrebani prejme bon za dve pici v pizzeriji Čebelica iz Lake. Tretji žrebani pa prejme bon za pico v pizzeriji Dimnik Trbole in zgoščenko France. Odgovore spolim... Pa si trije žrebani bojo dobili še vsake na majčko, tako da. Pa še majico? Ja, no, sve. Evo. Prvi, drugi in tretji pa potem še majico. Odgovore s polnim imenom in naslovom pošljite na ETV Loke pri Zagorju 22 1412 Kisavec ali pa kar po elektronski pošti na etv@elektropol.si do 23. februarja. Časa dovolj, do takrat bomo pa tudi mi dobili mikice, ne? Absolutno. Absolutno. Drug teden, le. Drug teden, ja pa že ta teden, ne? Tudi, na košarki. Ne vem, če bomo drug teden še prišli, bomo. Drug teden sigurno, ne? Ja, drug teden, ne, potem, ne? Potem, potem. Tretjega. Ja. Hvala za... Sam še na konc povabim vse gledalce, da se odeležite tekem košarkarske rekreativne lige za Zasavje. Stopnina ni, tako da... Tribune so dovolj. Tribune so, se pravi, zdaj imamo datume 11. drugi, 18. drugi, 3. tretji, polfinale, pa 12. tretji sobota, bo pa finale, se pravi, od 17. ure dalje, tako da lepo povabljeno vsi. Nekaj jih že pride, ne? 50 jih je bilo največ. Ja, 50 je bilo, mi smo s tem zelo zadovoljni, ne? Uh-huh. Ker na tako, bom rekel, specifično prireditev oziroma na tak specifičen dogodek, ne, prvapt 50 ljudi v Zasavi, ne. Lej, če bo pa zanimanje še več, ja smo pa prestavili v Stožice, ne? To mi čaka. Ja, hvala. Hvala tebi. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.